Mislim, da se slišimo. Veseli me, da po dveh letih ponovno lahko predstavimo našega velikega pesnika, esejista, prozaista in še kaj, in misleca Edvarda Kotzbeka v tej naši seriji. Tako se je izšlo skozi leta, da je to po številki 11. knjiga, v resnici po volumnih je to že, veliko več že išlo. In sicer to je njegova esejistika od najzgodnejših del pa do konca, s tem, da bo celota obsegala tri knjige. Tukaj vidimo dve, zdaj prvi del od, se pravi od začetka pa do 1938, do krize doma in sveta. Druga nadaljuje potem po vojni, vmesni del je pa išel že prej. Tretja, ki bo pripeljala ta opus njegov esejistični do konca, bo pa, upajmo, tudi v bližnji prihodnosti lahko pred vami. Vključila bo pač zadnja leta, vključno z zadnjim besedilom, ki ga je Kotzbek govoril tamle v cerkvi, in je ga niti ni mogel več sam objaviti, so to storili drugi, no, ampak pustimo to za naslednjo predstavitev. Zdaj, čisto na kratko, prva knjiga naša začenja s njegovimi spisi, ki so nastali prvi še, ko je bil dijak prve generacije v Mariboru, ki je v celoti absolvirala gimnazijo v slovenščini. Prej je bila to še nemška gimnazija. Potem vemo, da se je vpisal na bogoslovje, torej že v zadnjih letih gimnazije in seveda potem v bogoslovju, še bolj pa potem v času študija romanistike na Filozofski fakulteti v Ljubljani, do diplome in potem, kot vemo, do njegovega aktivnejšega, močnejšega vstopa v slovensko književnost po letu 1933. Torej, vse to je v tej knjigi, ta esejistična besedila iz tega časa, s tem, da moram posebej omeniti, on je še za življenja ali pa so s pomočjo, njegovo pomočjo izdali drugi, nekatere eseje najvidnejše iz tega časa objavil že prej, tako da tega seveda ne ponavljamo. Torej, posebej želim poudariti, ta knjiga je nekaj povsem novega v tem smislu, da pravzaprav tega nihče ni bral še. Zakaj pravim nihče? Recimo, prvih 10 esejev ali še celo več je iz rokopisnih semeniških in gimnazijskih listov, ki so jih prebrali seveda tisti njegovi sošolci, pa morda še kdo. Sam jih pozneje ni nikoli več ponavljal. Tako da je to novo gradivo. Ob tem naj nakratko omenim, da je bil seveda tudi postopek priprave drugačen, ker sem moral te dele prve enostavno vse prepisati iz rokopisov. Naj dodam še eno posebnost. Kotzbek je bil izredno delaven, minuciozen študent, in je pripravljal te svoje eseje zelo skrbno na osnovi bogate literature, predvsem francoske, nemške in seveda tudi naše. Tako da je, recimo, lahko kot zanimivost povem samo en esej o francoski literaturi, ki ga je naredil v prvem letniku bogoslovja. Obsega skoraj 70 opomb, ker je naštel vsa možna imena in vse knjige, ki so pač takrat obstajale. No, da ne bom predolg, torej nekaj o vsebini sem povedal, ne, gre za mladostno esejistiko. Morda še to, odkot so besedila vzeta, potem iz revij, izkazalo se, da je objavljal v
veliko večje število revij, kot si včasih mislimo, celo poznavalci. Recimo, najprej je začel seveda v Stražnih ognjih in že v omenjeni Lipici, Križu na gori, Križu socialne misli, Rasti, Dijaškem koledarju, Pravici, predno se je pridružil Osrednjim listom, Slovencu in seveda potem Domu in Svetu, kjer je objavil te zrele mladostne eseje. Toliko o tem. Druga knjiga, ja, morda samo še tega nisem posebej poudaril, v tej knjigi je 29 Kozbikovih besedil, seveda z komentarji in potem opombami. Drugi del obsega časovno veliko krajše obdobje, se pravi po političnem pogrezu. Namreč vam ni treba pripovedovati o tej zgodbi, ki jo vsi poznate, se pravi po medvojnem obdobju Kozbek do leta 52 deluje pač v kulturnem in političnem življenju, potem potem njegovi politični odstavitvi, da tako rečem, oziroma kot metaforično govorimo ves čas o pogrezu, je nekaj časa mora za nekaj časa popolnoma utihniti, ampak spet je to tako, ne tako močno, kot si mislimo. V tem času ga potem angažirajo njegovi sodelavci iz katoliških krogov, predvsem teh malo bolj levo usmerjenih, bolj liberalnih katoliških krogov in ga pritegnejo k sodelovanju vsem v reviji Nova pot, kot veste, je bila to revija katoliških duhovnikov, ki so bili združeni v Cirilometodijskem društvu. No in tukaj, tam je tudi recimo Marijan Smolik z njim veliko sodeloval in drugi, za danes ni časa za te podrobnosti. No skratka, Kozbek je v tej reviji objavil zelo veliko število esejev, vendar na tri načine, ali anonimno, ali psevdonimno, nekaj pa tudi s pravim imenom. Tega je toliko, da sem samo v to knjigo, ki sega samo od leta 1953 do 1957, vključil 80 besedil. Toliko je tega, ne. Naj omeni še mimo grede, da so seveda oblastniki kljub temu, kljub vsem njegovim psevdonimom, akronimom in anonimom ali kakorkoli, seveda vedeli, kdo te eseje piše, ampak Kozbek je kljub temu pač to skromno možnost, revija imela seveda relativno majhen domet, žal, ker, kot pišemo v spremni besedi, je Kozbek v teh esejih tak za tisti čas daleč najbolj intenzivno in radikalno in poznavalsko in temeljito spremljal evropsko filozofsko misel, predvsem krščansko. In je še nekaj treba povedati, zelo samostojen je bil pri tem. Uredniki ga niso ovirali, politiki tudi ne z te strani, tako da je on lahko svobodno izbiral tiste mislice, tista besedila, tiste dogodke, tiste knjige, ki so njemu ustrezale, ob katerih je lahko razvijal seveda tudi svoje nazore, estetske, pa tudi politične v nekem smislu. Ne. Torej, da samo zaključim, v tej drugi knjigi je skupaj, kot sem rekel, 80 besedil s opombami in pojasnili. To je, torej, urejal je, torej, imel je posebno rubriko v reviji, ki jo je stalno pisal, ne, to se pravi, imenovala se je Svet in duh. Tudi imensko, torej poimenovanje je pomembno. No. Ta del seveda je bil lažje berljiv,
Bil je pa zapleten spet zato, ker je bilo toliko teh pseudonimov, akronimov in sem moral pač ugotavljati, večkrat je bilo tudi dvomljivo, ali je to napisal res Kocbek, ali morda Smolik, ali morda celo kdo drug. Tako da mislim, da mi je v glavnem uspelo pač tisto, kjer je zanesljivo, kar je zanesljivo njegovega, je v tej knjigi. Tako da naj samo zaključim, s tema dvema knjigama prihaja pravzaprav svež nov Kocbek, ne v tem smislu, da bi ga popularno najbrž brali, ampak v tem smislu, da spoznamo vse tisto, kar je dejansko v svojem času ustvaril in je lahko seveda zanimivo za kulturno, zgodovinsko in literarno, zgodovinsko in stroko. Hvala lepa.